razlikujejo se po okusu, sočnosti, barvi. Nehaj že enkrat. Ušesa mi boš prevrtal s tem požvižgavanjem. Meni praviš? Tebi. Kar naprej isto. Tralala, lalatra. Vi ježi pa res nimate smisla za umetnost, samo na žretje mislite. To tvoje žvižganje naj bi bila umetnost? Zakaj pa nisi povedal, da bi vedeli? Umetnost, kaj pa drugega? Mogoče so kosi, ki so umetniki. Ti pa s tem nimaš nobene zveze. Da nimam zveze? Tako? Tamle gre Mica Krtica, pa naj ona pove. Nekateri pa znajo uživati. Jež se je zavalil v senco in kar naprej bere. Vso pamet bo prebral. Kos pa poje. Je to kakšno petje soseda? Kar naprej isto. 3 note gor, 3 note dol. Kje pa si bila? Ja, glejno, kakšen koruzni starš. Kje si ga našla? Komaj sem ga privlekla. Ostal je še od lani. Našla sem ga. Mica, povej objektivno, ali sem umetnik ali nisem. Saj ne rečem, da nisi. Poleg tega pa vadim za praznik rož. Kolikor se spomnim, bo pel za praznik Slavček. Ne, Slavček ima angino. Hripal je kot cirkularka, zato bom koncertiral za praznik jaz. To bo krasen praznik. Tiho, nekaj narobe, nekaj se pripravlja, nevihta bo. Ne bo je čisto, kot umito, nekaj oblačka, ti pač vekaš v nevihti. Oslepel si, fante. Čakaj, zdi se mi... Saj pravim. Nekaj bobni. Ne delaj panike. Poslušaj, no. Jaz bom za vsak primer spravila storž v svojo luknjo. A kaj vidiš? Nič ne vidim, samo slišim. Reši se, kdor se more. Kaj pa je? Beži, dokler si še cel. Strašno. Česa bolj strašnega ni. Še zamisliti si ne morete. Vseh nas bo konec. Vidim ga. Kako velik je. Kot hrib in še večji. Kdo? Povej že enkrat. Če boš ostala, boš videla. A bolje bi bilo, ko ne bi videla. Soseda Mica, se ne da bi se bal, samo preoblekal se. Dober izgovor je dragocenejši od zlata. Ne bojte se, tukaj sem, za grmom. Ridem, vrtam, dvigam, vlačim, se ravnam, drobim in tlačim. Kaj, ko bi le ostala tukaj? Mama! Kdo je zdaj to? Glej, no, Krtek. Mama, očka, mamica moja, pomendrav nas bo. Ne bo, pod zemljo si. To nič ne pomaga, ta premika gore. Lepo se pomiri, sem sedi in grizljaj koruzo. Jaz grem pa pogledat tega nasilnika. Vprašala ga bom, kako si upa. Stoj, da se mi ne premakneš. To je naš travnik, naša trava, naše rože. Glej, kdo povzdiguje glas? Zdaj gre pa zares, če miš poseže v les. Marš v luknjo, doktor si še cela. Nikar se ne važi ti spaka iz pločevine in vijakov. Tudi od tebe so še močnejši. Močnejši od mene. V meni bije srce 500 konj. Ropotija z odpada, to si ti.
Kdo je močnejši od mene? Navadna rja, na primer. Ne izzivaj ga, dovolj je nesreče. Mahni ga, soseda, udari po njem. Saj bom. Nazaj, si slišal? Počil bom od smeha. Zdaj ti bom pokazala. Ne zaletavaj se van, trapa. Dobro ga zgrabi, imaš vsaj zobe. Gre na slona. Moj žob, ostala sem brez žoba, kaj bom pa zdaj? Lepo sem ti svetoval, ne izzivaj zverine. Kaj bom brez sekalca? Bom pa jedla. Boš pa po slamici. V svojo luknjo grem, ti pa kar molči. Krasni junaki ste vsi skupaj. Stisnili ste repne noge in jo pobrisali. Jaz sem pa ostala sama proti velikanu. Zdaj je pa šale dovolj. Poglejte, kakšna moč je v meni in kaj je ostalo za menoj. Niti grma, niti cveta, niti trna, ne cvetoče več gredice, ni drevesa in ne ptice, le beton bo čist in siv, čez in čez vas svet prekril. Zdravo še potem in zato vam to povem. Pod noge in v svet, da vas niko pridem spet. Ne bojte se, odšel je. Ježek, si se prestrašil? Sem zajček. Kako sem se šele jaz? Poslušaj, kako šklepetam. Ti bi lahko nastopal v kakšnem orkestru kot kastanjeta. Ti pa raje zažvižgaj alarm, če ga znaš. Piščalka se mu je pokvarila. Ja. V vsaki nesreči je tudi nekaj sreče. Zdaj bomo imeli vsaj mir. Greva, zajček, zberiva občinstvo. Ti pojdi na levo, Jaz na levo? jaz pa na desno. Nevarnost je minila, pregnala sem ga. Čigav si pa ti? Kako ti je ime? Krtek, samo vrtek sem. To tudi sama vidim, da nisi lev. Kje imaš pa starše? Nikoga nimam, buldožer jih je pobil. Kako bom čisto sam? Ne joči, Krtek, saj nisi sam. Jaz sem tu in drugi tudi. Slavček, kos, jež, zajček, srna, jazbec. Toliko jih je, še prešteti jih ne moreš, ker nimaš toliko prstkov. Tudi kartin ni več. Poglej, koliko praznih krtin je tukaj. Prej je tukaj stanovala velika družina krtov, pa so se preselili, ker jim je postalo pretesno. Ostani tukaj in uživaj, lepo nam bo. Jaz bom tukaj, ti tam, soseda bova. Si tudi ti sama? Ja, saj imam 2 ducata otrok, pa so se raztepli po svetu. Vidiš, tako je v življenju. Mučiš se, skrbiš, a kaj to pomaga?
Otroci rastejo in ko odrastejo, potem pa odidejo in nič ne vprašajo. Kaj moreš, vse mame tako tarnajo. Ampak nekega dne se bodo vrnili skupaj z vnuki. Če je tako, bom pa ostal tukaj. Kako ti je ime? To bi lahko vedel. Mica, Miča. teta Miča, Miča Krtiča ali pa Miča Voluhariča. Miča Krtiča. A res ne razumeš? Nimam zoba, pa se šljam. Aha, a to se pravi Mica Krtica. Kaj mu je? Žvižga alarm. Poglej pa. Ura! Odprlo se mi je! Spet pojem! Nehaj, dovolj je razgrajanja. Poslušajte in se potem ravnajte. Pojavila se je strašna zver, imenovana buldožer. Ruši, rije in drobi. In če ne bomo skupnimi močmi zaustavili, nam bo požrla vsako travico, vsak cvetek, do tal bo zravnala tla, spolila bo drevesa, zasula potok, razrila kartine, jazbine in lisiče brloge. Torej, lev kup, bratje, branimo svojo domovino! Mir, tišina. Slišali ste Kosa, a da je vse to res, vam lahko potrdi spoštovana Mica Krtica, ki je v strašnem dvoboju s to pošastjo zgubila celo zob. Ja, kaj naj storimo? Kaj? Jazbec naj pove. Pošast je treba, kako bi rekel, zaustaviti oziroma pregnati. Pameten sklep, kar je res, je res. Kaj, ko bi poklicali medveda? Medved je najmočnejši, naj medved obračuna s tem nasilnikom. Niti trije medvedi ga ne zaustavijo, strašna moč je v njem. Še stoletni hrast lahko izruje, s koreninami vred. Torej, če je tako, potem kako bi rekel? Daj, povej že enkrat. Počakajte, da si domislim. Buldožer je zagrozil, da bo jutri spet prišel, potem pa gorje nam. Jaz že vem, jaz to vem. Moj novi sosed, Krtek Samovrtek. Nihče ga z nobeno močjo ne more zaustaviti. Videl sem, kako je porušil celo hišo. Hišo? No, Bog mi je priča, lepa prihodnost. Ja, kaj, ko bi pobrali šile in kopita? Samo en način je. Pa povej. Da ga zaustavimo z lepoto in z ljubkostjo. Kako to misliš? Da bi se mi, kar nas je nežnejšega spola, lepo uredile? Kako to misliš, s kakšno lepoto? Tako, ki bi ga zaslepila, raznežila, zmehčala njegovo jekleno srce, ga spravila v zadrego že ob misli, da bi jo uničeval. No, če je tako, jaz sem tukaj. Tu je tudi soba. Jaz tudi. Tudi želva se ponuja. Mislim pa, da bo bolje brez nje. Tudi ti nisi preveč privlačna, da veš, pa še škrbasta si. Ste slišali? Naj pove sova. Jaz se ne silim. Mislim pa, da bi bilo najbolje povabiti veverico. Kaj le vidiš na njej? Povabite srno. Sama milina in nežnost jo je. Ne. Srna je res lepa in mila, pa tudi Mica je ljubka in veverica je ošarljiva, toda lepota mora biti najlepša. Taka, da samo obstaneš in strmiš. A se ne morete domisliti? Roža mogota. Roža mogota. Če je kaj lepega, če kaj navdušuje, potem je to roža mogota.
Že, samo zdaj je prepozno. Če bi se tega domislili prej, nič ne rečem. A kar sami pomislite, do jutra ne bomo mogli vsega pripraviti. Poleg tega je vprašanje, če bo sijalo sonce. Brez sonca ni rože, to vemo vsi. Tako govorijo mlačneži. Če se vsi potrudimo, če se vsi ta hip lotimo dela, se nam bo posrečilo. A sonce? Vprašajte Rego vremenarko. Kakšno vreme napoveduješ za jutri? Sončno in povsem jasno. Popoldne od zahoda prehodna pooblačitev. Pritisk ustaljen. Krtek ima prav. Na delo, tovarišija. Potem pa na noge vse živo. Vse, kar se plazi, teče, skače in lazi. Pozor, pozor! Važno obvestilo! Naj vsi slišijo in vsi zvedo. Jutri ob zori v vsem blišču z naročjem polnih barv prihaja prvi dan pomladi. Prav za praznik rož. Zato vsi pohitite, vso noč razširjajte novico in prispevajte svoj Jaz grem delež. po poti ob travniku. Jaz po goščavi. Jaz navzgor. Zdaj je vse odvisno od mene in od mojih hitrih nog. Počakaj, name ste pozabili. Tudi jaz bi rad svojo nalogo. Ti si še majhen krtek, drobižek. Zato počakaj tu in pazi na Ne glavo. bom se te obrzdela. Pa tudi ideja je bila moja. Potem strogo pazi in stražari, jaz pa grem, da jih dohitim. To ne bo težko, saj sem hitra kot lastovka. Kaj pa zdaj? Kdo se bo igral z mano? Če bi bil metulj, ptica ali riba, bi se igral zgoraj in spodaj, in v zraku, v vodi, na poljih in na smrekah. Tako pa... Kaj je to? Očka, poglej. Joj, spet nekakšne pošasti. Bolje bo, da se skrijem. Kaj je, Lukec? Poglej, trava, potok, gozd. Kje so pa zdaj? A ne vidiš? Na koncu mesta. Tu bodo postavili novo naselje. Sem se bomo preselili iz tiste stare temačne ulice. In še bolj stare hiše, v novo in lepšo. Z balkonom in z velikimi okni. Imel boš svojo sobo. Koliko trave in kako je mehka kot preproga. Tudi v mestu so travniki. Že, samo ne taki. Poleg tega se na tistih travnikih ne smemo igrati. Samo če stopiš na travo, že priteče brkati paznik s palico, ki nam grozi in nazmerja. Ja, mora paziti na nasade. Kako bi bilo to videti, če bi racali po njih? Od gredice z rožami in od trave bi ostala samo še blatna in prašna ploščad. Kdo pa varuje to travo in te rože in potok in gozd? Nihče, to se obnavlja samo. Se lahko igram tukaj? Kolikor hočeš. Poglej, znam prevale in stojo. Ja, to znajo vsi fantje. Na betonu to ne gre. Če se preselimo sem, se bom tukaj igral vsak dan. Seveda, kadar se ne bom učil. Ko se bomo preselili sem, tukaj ne bo travnika, ne jase, samo široka cesta, po kateri bo drvelo na 100 avtomobilov. Bomo pa za vas otroke zgradili lepo igrišče. Potok bomo prekrili in napodili žabe, da ne bodo regljale. Očka, potem bo tukaj tako kot v mestu. Greva, Lukec, veliko dela imam še. Neke popravke moram še urisati v načrt. Jutri bodo začeli ravnati teren. Jaz bi še malo ostal. Dobro, ampak da se ne premakneš od tukaj. Ko bom končal, bom prišel pote. Očka, nisi mi povedal, kakšni hribčki so to? A to so krtine. Kdo jih je pa nasul? Krti. Živalice, ki žive pod njimi. Talpa europeja, tako se znanstveno imenujejo, ne? O tem se boš učil v gimnaziji. So pa še druge živali, voluharica ali Microtus arvalis, potem je tu še jazbec, cela menažerija. A zakaj je na vsaki kartini regrat? O tem bova govorila kdaj drugič. Najbrž zato, ker jih krti zalivajo, pa rastejo. Zdaj moram na delo.
malo bom pokukal krtino. Hej, krtek! Talpa Evropeja! Meni pravi. Pridi ven, da se seznaniva. Ne boj se. Kako bi se ne bal, ko se pa bojim? Pridi ven, Talpek, prosim te. Zelo velik si. Nisem, jaz sem majhen. Velik je moj očka. Mi res ne boš nič storil? Častna beseda. Potem bom malo pokukal. Saj nisi tako strašen. Zdravo, zakaj pa škiliš? Ker sem kratkoviden. Kdo si pa ti? Jaz sem Lukac, 1. A razred. Jaz sem pa Krtek samovrtek. Ti si Talpa Evropeja, tako se znanstveno imenuješ. Jaz, da sem Talpa, a res? Joj, kaj bo rekla teta Mica, pa ješ pa kos? Kdo pa je ta teta Mica? Ja, Mica Krtica, vendar voluharica. Aha, Mikrotus arvalis. A res? Mora mi povedati takoj, ko se bo vrnila. Joj, kako bo važna. Kako se pa imenujejo drugi? Ne vem, moram vprašati očka. On ve vse. Se res, kje so pa zdaj ostali? Voluharica, pa jazbec, pa jež, pa kos. Razšli so se na vse strani. Važen opravek. Pa ti? Tudi jaz imam pomembno dolžnost. Paziti in stražiti moram, ker nam grozi strašna pošast. Buldožer. Sej buldožer sploh ni strašen. To je navaden stroj. Moj očka samo pomiče z mezincem, pa mora buldožer ubogati. Motiš se, zelo je hudoben. Mojega očka je povozil v Sotravo in v Sregrad je pomendral. Vse travnik je preoral. Nam pa je zagrozil, da bo prišel jutri zjutraj in takrat smo na vrsti mi. Na Boga. Bobo. Rekel bom svojemu očku, ki je inženir in projektant. Ti imaš očka? Jaz nimam pa nikogar. Prijatelje imaš. Vidiš, tudi jaz bom tvoj prijatelj. To je pa lepo. Se bova igrala slepe miši? Oprosti, pozabil sem, da si kratkoviden. Ni važno, a igrati se ne morem, tudi če bi se hotel. Pri nas je stanje pripravljenosti. Moramo se pripraviti na obrambo pred buldožerjem. Jaz moram pospraviti krtinje, potem pa še kaščo tete Mice in pregledati moram vse lučke za jutrišnji praznik. Mar je jutri praznik, potem ne bo šole. Ne, motiš se, nobenega praznika ni. Naš praznik je praznik rož. Nisi slišal? Nisem. Mogoče piše v knjigah, ampak v tistih za višje razrede. Dobro, poslušaj. V pomladnem jutru, ko posvetijo sončni žarki, tukaj najprej vzklije roža mogota. Kako vzklije? Iz semena, ki ga prinesejo ptice od vse povsod. Potem bo roža rasla in se razcvetela v vseh mavričnih barvah. V beli barvi severa, modrini neba, v zlatu sonca, v zelenju gozdov, v rdeči srca, v vijoličasti jezer in mori in v vseh barvah oči. In to samo enkrat? Samo enkrat vsako pomlad. A potem? Kaj je potem? Potem ptice, čebele, metulji in čmrli in vetrovi raznesejo njene rožne listke na travnike in gore, prav do morja in obzorja. In kjerkoli tak listek pade na tla, se razcvete nova roža. To mora biti čudovito. Nikjer ni nič lepšega. Krtek samovrtek, bom lahko videl rožo mogoto. Videl jo boš, če boš prišel. Veš, otroci to lahko vidijo, ker so tudi sami cvetovi. Odrasli pa ne morejo. Tudi če bi gledali, ne bi videli. Prišel bom, da veš. Moral bi vstati zgodaj, pred sončnim vzhodom. Mar misliš, da ne bom? Niti zaspal ne bom.
Lukec, greva. Samo še malo. Niti trenutka več, kasno je. Ampak jaz bi se še malo igral. Poleg tega je tukaj lepo, lepše kot v mestu in na tistem našem umazanem dvorišču. No, vidiš, zato bomo tukaj zgradili nove hiše in čista dvorišča. Pohiti, mama bo jezna, veš, če bova zamudila večerjo. Domov moram kar tak, ampak ne bojte se, bo že poprosil očka, da ne bo dovolil buldožerju priti sem. Bojim se, da bo za manj. To bi morali storiti še drugi otroci. Mogoče bi se potem očeti usmilili, ampak mi bomo zaustavili buldožer, boš že videl. Prišel bom in stal bom tukaj sredi travnika. Bomo videli, če bo prišel mimo. Lukec! Prijatelja postaneva, ne? Zavedno. Ne skrbi, zanesljivo bom prišel. Že grem. Samo čekam, čas pa teče. Krtine bom pospravil jutri, kaščo tudi, lučke moram pa prižgati čim prej. Glej, no, mesec, zdravo! Le kje je kremen? Sestrice lučke, vse svetle bučke, brž razsvetlite, potke stezičke, skrite kotičke, do kave goščave, potoke vrbovje, grmovje mlakuže, da vsakdo, kdor išče, dobi prenočišče. Žaba in želva in ptica, zajček in jež in lisica, seveda pa tudi krtica teta Mica. Obsite vso širno zemljo, preženite temo. V sanje vse odkite, svoj mir, luč naj bo dalin šir. Kako je lepo. Blišč pri blišču, vse žari. Res sem mojster za te stvari. Zdravo, krtek samovrtek. Si prinesel? V kljunu varujem. Kje pa je jazbec? Prihajam pravi čas. Tak nikar se ne obiraj, ampak kopni. Tu na sredi. Glavno je, da nisem zamudil. Kje so pa drugi? Kasno je že. Prihajajo, ampak počasi. Ti se lahko posmehuješ. Sem že tukaj. Še nisem zadnja. Pohiti jazbec, da posadimo seme. Takoj bom, skoraj sem že. Ne boste verjeli, rekli boste, da pretiravam, ampak prehitela sem 3 polže. Za mano se je kar kadilo. Tako sem zdirjala mimo njih, da me niso mogli niti videti. Končano. Dajte v jamo vse, kar ste prinesli. Tako, zdaj pa dobro zasuj. Rasti in zrasti, potem pa zacveti v vsem svojem sijaju. Zdaj pa vsi spat, da se semena v tišini prebudi. Lahko noč. Čriček pa naj ostane, da nas bo uspaval. Zaspali bomo kar sami od utrujenosti. Ampak kdo nas bo zbudil? Slavček, tu se razume, ne? Ne, jaz vas bom. Slavček je hudo bolan. Dober večer, teta Mica. Dobrodošla v svojem gradu. Ne grad ni, ne palača,
A ne dam ga pa, čeprav mi kdo z zlatom plača, kot je rekel pesnik Nebesnik. Kaj novega? Novo ime imam, Talpa in še nekaj, Evropeja. Kakšen Talpa? Ja, pa ni slabo. Plemenito zveni. In znanstveno. In kje si dobil tako znanstveno ime? Od svojega prijatelja Lukca, tam iz mesta. Ti imaš znanstveno ime, kaj pa jaz? Mica. Tudi ti ga imaš, čisto znanstvenega, Microtus arvalis. Mica Microtus arvalis. Ni mi všeč, sem pa že raje samo Mica. Zdaj pa mir in spat. Od same nestrpnosti sploh ne bom mogel zaspati. Preštej zrna na tem koruznem staržu, pa mi boš jutri povedal, koliko jih je. Lahko noč. 155, 156, 157. Nikoli ne bom zaspal. Kaj naj počnem? Bi pogledal ven, mogoče je roža že vzklila. Joj, kakšno svetlikanje je to. Saj to so kresnice. Sanje pletejo, vsem jih bodo stkale, samo meni ne, ker sem buden. Kadar spim, niti ko bedim, vame lovec ne pomiri. Jaz pa ne bojim se pušk. Zaželim si sladkih hrušk, takih, ki so kakor med. Jaz sem ježek sladkosned. Pa koruze pest, da imel bom kaj za jest. Saj mi tisto zadostuje, kar se kje napaberkuje za pozimi, kadar je najhuje. Le za eno, prosim vas, da imel bi slavčkov glas, vse noči bi pel in pel, kolikor bi sape imel. Če sprašujete med nami, rada bi moža dobila, da bi z njim svoj dom delila. Res hudo je, če ste sami, a naj bo močan, repat, hraber, debel in brkat. Joj, kmalu zob bi pozabila, da bi novega dobila. Kotalke, to so moje sanje. Kadar bi stopila nanje, bi lahko vse prehitela. Ne bi zadaj več živela. Jaz imam pa željo malo, da bi vse tako ostalo, kot je zdaj. Buldožer pa naj zgine za vekomaj. Pleti, pleti želje male, da celota bi postale, da bi vse različne sanje se v resnico spremenile in
Še malo pa se bo zdanilo. A kos? Tudi on je zaspal. Hej, zbudite se, čas je že. Kako naj jih zbudim? Ja, zamudili bomo. Ne skrbi, čez noč sem ozdravel. Zaželel sem si, da bi bil spet zdrav in želja se mi je izpolnila. Zdaj boš slišal. Zdaj pa bom. Zdaj je prepozno, zaspal si kot top. Jaz? No, samo zadrimal sem. Odkot kosu take glasi? Sej ni kos? To je slavec. Ja. Pohitite, sonce vzhaja in roža mogota se bo vsak čas razcvetela. Kako je krasna. Pomlad je prišla. Pozdravljena pomlad. Ne pozabimo na nevarnost. Kos na opazovalnico. Kje je pa Lukac? Ni slišal Slavčka. Seveda, kako bi ga slišal tam v mestu med zidovi? Prihaja! Bežimo! Mogoče ne prihaja sem. Razbojnik. Ostanimo na svojih mestih. Ne bo si upal naprej, ko bo zagledal rožo mogoto. Tako je. Bodimo pogumni. Če se je treba boriti, sem tukaj. Plužim, valjam, stiskam, rušim, pridem, vrtam, zigam, vlačim, se zvavljam, pravim, klačim. Premakni se. Nazaj, zločinec. Nihče me ne bo ustavil. Ne bo si upal. Napadla ga bom, pa čeprav bomo štala brez vseh šop. Ne bodi Dora. Lukac! Kje si, Lukac? Rekel sem, da vas ni do 13. Rešite se, da se nisi drznil. Rešite, za nas ni rešitve. Prav je rožo mogoto. Lukac! Lukac, pomagaj! Lukac! Krtek, tukaj sem. Malo sem zamudil, sem pa prišel. Saj tu je vse opustošeno. Niti travice ni. Hej, Krtek, oglasi se. Krtek, vrni se. Krtek, vrni se.